Ja, ko sem videla to veliko slik ali te slike, sem se spomnila na sliko, ki je bila letos objavljena v novicah. In na tisti sliki so bili otroci koroških Slovencev, ki so bili pregnani 15. aprila 1942 iz slovenskega ozemlja Koroške. In na tisti sliki je tudi veliko znancev in med njimi moj brat, ki je bil takrat, ko so bili pregnani 6 let star. Ja, to zelo prizadene in si, ker oni so bili potem 3 leta pregnani, 3 leta v izseljeništvu, šele po letu 1945 so se vračali spet domov, na svoje domove. 15. aprila 1942 so bili pregnani iz svoje domačije oziroma razlaščeni. Razlaščeni, ja. Razlaščeni. In posestvo mojega deda je prišlo v in je nastalo, je bilo je bilo od nemškega. Je postalo rajka. Nemško. Ja, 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 in je prišlo tudi v zemljiško knjigo Deutsches Eigentum, tudi nemško premoženje. Kje se je to dogajalo? To se je dogajalo v Železni kapli na Koroškem v Avstriji. To pomeni, vi ste koroška Slovenka? Ja, seveda. Pri mojih, torej doma, smo govorili slovensko. In ko sem jaz prišla in tudi seveda moj brat in moje sestre, ko smo prišli v šolo, smo morali, nismo smeli več slovensko govoriti, ampak smo se morali samo še nemško pogovarjati, čeprav nismo znali. Če vam povem en primer, moj ded je bil velik čebelar. In jaz sem bila kot otrok zelo radovedna in sem bila zelo z njim v čebelnjaku. In sem seveda vse, ker je bilo okoli čebel, znala samo slovensko. In ko sem prišla v šolo, sem imela mojega učitelja, to je bil Trojel v Železni kapli, in on je bil tudi čebelar. In nas je potem popeljal k svojim čebelam. In jaz seveda kot otrok vse, kar je bilo tam zavideti, je bilo zame samo v slovenščini. Ne? In on je pa mojega starega deda, starega atija, ali smo rekli ati, dobro poznal, je rekel, povej tvojemu atiju, naj te nemško nauči, ker slovensko ne smemo več govoriti, ne smeš več govoriti. Torej, to so spomini na otroštvo. Ne? No, ampak še enkrat nazaj k sliki, ki sem jo videla danes, kako je, in sem spoznala tudi mojega brata, kako je to vplivalo na mene. Zelo, zelo hudo, ker ko smo se poslavljali od njih, ne, ko so prišli vojaki po družine, ne, in po družine mojega, jaz nisem bila, z mojo sestro, mamo in z očetom, mama in oče sta imela delo, nista bila torej, na delu. Ne? In mi smo potem zvedeli, da je pride izselitev oziroma, da so pregnali deda in babico in mojega brata, ki je bil pri njih doma. In smo se šli posloviti od njih. In to je bilo v Celovcu
eben Thaler Straße, tako ne bom pozabila, kako je bilo, tam je bil, to so bile lesene barake, ki so jih naselili, kaj ne, ko so, ker to je ni bila samo družina mojega deda, ampak je bilo okoli 1000 koroških Slovencev, ki so jih tam naselili in mi smo se šli posloviti od njih, ne? Ampak nismo smeli not, smeli smo samo skozi tisti plot se poslavljati. In to je bilo zelo hodno. To pomeni, da vam ta srečanja in treniranj tukaj v Portorožu veliko pomenijo. Ja. Seveda, moram pa tudi to še povedati, oni so bili pred nami, so pošli potem nazaj. Seveda, da je bilo vedno spet tudi govora o Ravensbrücku. In sicer ena moja dobra prijateljica, z njeno družino je bila, torej ona sama je bila kot mlado dekle v Ravensbrücku. In to je bila Ančka Kuprova žena Danilota Kupra, ki sem ga poznala tudi že iz mojih ostroških let. In ona mi je večkrat pripovedovala, kako je bilo. In imela je pa prijateljice v Sloveniji, s katerimi je bila skupaj v Ravensbrücku. In njo so vedno vabili tudi v Slovenijo na ta srečanje. Potem je bilo tako, da njen mož njo ni mogel pelati tu sam in je najo posila mojega moža in mene posila, če bi jo pripeljali v Portorož na to srečanje. In tako sem jaz prvič pošla na to srečanje. Kdaj je bilo to? Ne morem več reči, ampak je... Že zelo dolgo. Ja, zelo dolgo že od tega, več kot 20 let. Bi mohala doma pogledati. No, se približno. Ja. No, te pom več kot 20 let, ja, to je dost. In od takrat naprej... Se redno udeležujete teh sreč. Redno teh srečanj udeležujemo, ja. Ker enostavno... Ne bi rekla, da je to radovedno. To je bilo neko sočustvovanje, kako so trpele dekleta, mlada dekleta, takrat v tem čudnem času, v tem čudnem vojnem času. Ja, in tako smo se sprijateljevali z udeleženci teh srečanj. In med drugim so pa tudi k nam prihajali. In tudi mi smo zgoraj na Koroškem, predvsem Zveza slovenskih žena, mestna je bila tudi v odboru te zveze. In smo pomagali, da so se zgoraj pri nas dobro počutili. In moram reči, vsi, ki so prišli kdaj gor z avtobusom, Matjaž Špat je to organiziral in smo jih vozili oziroma smo jih spremljali. Mislim, da je bilo zadnje srečanje, je bilo, ko smo bili v Šentjakobu, v Rožu, mi smo tam v cirkvi v Šentjakobu občudovali Omanove slike. In nam je galeristka gospa Šikoronja razlagala tudi to, kaj te slike pomenijo, oziroma, ki so nastale pravzaprav ob 30-letnici Slovenije. Torej pred 30 leti so nastale tiste slike. Ja, to je
tudi en spomin. To pomeni, je to sodelovanje zelo uspešno, vsebinsko bogato in doživljajsko prijetno. Ne? Tako, ste lepo povedali. Res je, ja, da za nas ali za mene in z mano seveda pride tudi možno. Včerka pride z mano, ker tudi za njo je ta del zgodovine, lahko rečemo, zelo, zelo ja, zanimiv. Ker če to spoznaš, spoznaš, kako je človeštvo govorjeno. Imaš dobre ljudi, ne? In pa ljudi, ki so obremenjeni z slabostjo ali z slabimi. Mislimi in dejanji. Tako, tako, tako. No, zanimiv je ta vaš pogovor. Se lahko na koncu še predstavite? Moje ime je Marica Alibaha Gardeto, rojena v Rušniku. Moj oče je bil, seveda, je tudi to znano, da je moj oče bil kot partizan od leta 42 na Kogoškem torej znan in je tudi napisal eno knjigo Danci na plazu, torej to je očetovo delo. Mom pa reči, da sem tudi tam malo pomagala, ko je v 50-ih letih pripravljal to knjigo. Sem v počitnicah tipkala za njega to, kar je bilo treba. Ja, tudi to so spomini na ta čas počitnic. Ja. Ok, hvala lepa za ta pogovor. Ja, prosim.